Evo, spet je ponedeljek okoli. V ponedeljkih ljudje iz nogometnega kluba Domžale razvažamo hrano na okoli. Danes sem na vrsti jaz, tako da predlagam, da greste z mano in pogledate, kako to vse skupaj poteka. Evo, zdaj gremo najprej v Tuš, v Domžale. Hrano bomo odpeljali nazaj v dom upokojencev in potem gremo naprej v Mercator. Dobar dan. Še jeden. Še jeden. Evo, zdaj smo še zadnjo robo pobrali v Mercatorju in jo vozimo ponovno v dom upokojencev, kjer bomo hrano pustili. Danes smo razvozili tam cirka 200 kg hrane. Zelo smo veseli, da smo spet lahko pomagali, tako da za nami je še en lep, dobrodelni večer.